Jaz bi se rad najprej zahvalil kolegicam in kolegom, ki so me tako prijazno povabili, naj pripravim predavanje na temo jugoslovanske krize v 80-ih in postsocialistične tranzicije, torej tranzicijo kapitalizma. S tem so me namreč prisilili, da sem se končno posvetil tudi malo problematiki samopravnega socializma, ki me že lep čas čakala, me se nisem nikoli lotil. Bomo videli, kako bo to skozi. Namreč, glede na to, da je današnje predavanje plod nekega začetnega zanimanja za to področje, neke bolj ali manj preliminarne raziskave, to bolj kot predavanje nek poskus, da razgrnem hipoteze in s pomočjo tistih, ki v samopravnem socializmu veste precej več kot jaz, v mislih imam zlasti tiste, ki so se udeževali krožka, ki ga je, če se ne motim, organiziral Marko Hržan. Skratka, da mi boste lahko sugestijami in kritiko pomagali pri razvijanju tez, ki jih prvi embrionalni obliki predstavlja danes tukaj pred vami. Verjamem, da se bodo vse tisti, ki ste se s tem že ukvarjali te teze, da zdaj le trivialni. Skratka, s tem bi tudi v diskusiji, ki bo sledila, raj poslušal mogoče vaše komentarje, kritike in predloge, kot pa zares traktativno in govarjamo, kaško vprašanje. Skratka, danes ne bom govoril o dosežkih samopravnega socializma, ampak o tem, kar vidim kot njegova notranja protislovja. Da ne bo dvoma, ne vseeno povem, da s tem nočem reči, da samopravni socializem ni prinesel družbenih dosežkov. Seveda jih je. Mislim, da je samopravljanje omogočilo večjo moč delovstva v razmerju do menedžmenta, ki je vendarle vsaj potreboval po formalno soglasje delavce po svojih odločitvah. Poskusilo je tudi delavcem omogočiti formalno podeljiv nadzor nad delovnim procesom, kar ni majhna stvar. Mislim, da je vsaj, kar zadeva Slovenijo, samo upravljanje dalo tudi relativno dobre gospodarske rezultate. Kar zadeva druge republike, pa je vsaj apsolutno izboljšalo življenjsko raven, čeprav je treba po drugi strani priznati, da so se razlike v gospodarski razvitosti med republikami nenehno poglabljali. Ustvarilo sicer dober sistem javnih storitev in nadalje za priljavo trga je predstavljalo zanimiv poskus rešitve Hajekovega problema informacijskega mehanizma v socialistični družbi. Kakorkoli že, lik na tej ravni mislim, da je zadelo največja protislovja. Če se zdaj vrnemo k protislovjem samopravnega socializma, bi rekel, da so najpomembnejša, oziroma vsaj želim govoriti danes o naslednjih. Prvič, z uvajanjem trga kot koordinacijskega mehanizma se delovski kolektiv spontano spreminja v podjetniški kolektiv, s čimer se uveljavlja določena izolacija med skupinami, med centri. Ta ugotovitev se vam ne varja, lahko zdi trivialna, a vseeno navajam, ker je pomembno pri nadaljem izvajanju. Drugič, rad bi postavil tezo, da sta uvajanje trga in večje avtonomije podjetij na eni in na razpati jugoslovanskega gospodarstva na nacionalna gospodarstva posameznih republik, na drugi strani dve plati istega kovanca in sta pogosto nastopila kot substituta. To je pa vsaj že manj trivialno. Zdaj, v zvezi s temi protislovi bi rad predstavil naslednje dve teze. Prvič, tuj kapital in njegovi zastopniki, ki so v 80-ih v veliki miri prevzeli nadzor nad jugoslovansko ekonomsko politiko, so, dovolj paradoksalno, poskušali usiliti enotnost in, zakaj ne bi temu tako rekli, na nek sprevršen način solidarnost med republikami, ki jo je trg v samopravnem socializmu sicer do določene mere razbijal. Mislim, da to zagotovo ni več trivialna ugotovitev, vendar pa moram priznati, da ni moja, temveč to Borkova teza. Četrtič, sile, ki so se krepile z uvajanjem tržnega mehanizma, so se v začetku, oziroma drugič, te sile so se v začetku tranzicije izoblikovale v zametek nacionalne buržoazije, ki je takrat v začetku tranzicije potem manjkala samo še privatna lastnina, torej prav temeljno določilo buržoazije kot razreda. Poglejmo se zdaj glavne elemente, na katerih temeljijo te teze.
Prvič, bistveni element delavskega samoupravljanja v Jugoslaviji je bila, kot ga jaz razumem, določena finančna neodvisnost podjetij oziroma na politični ravni suverenost republike. Skladno s tem lahko denimo opazujemo, s kolikšnim delom ustvarjene vrednosti upravljajo delavci v družbenih podjetij. Recimo, delavci so se upeljali samoupravljanja, so nadzorovali manjši z razvojem in s časom pa če dalje večji delež ustvarjene vrednosti. Delavci tako odločajo o alokaciji ustvarjene vrednosti v okviru podjetja, podjetje pa se za dohodek borijo na trgu. Prav zaradi uporabe trga kot instrumenta za realizacijo plana ne bi, pravi Branko Horvat, samoupravljanje, kot sem že omenil, predstavljalo socialistično rešitev Hayekovega informacijskega sistema problema. Do težav pride, po mojem mnenju, ravno na tej tretji stranici, če lahko tako rečem, Lebovicevega trikotnika, torej na strani solidarnosti med delavci. Vse so bili kolektivi omejeni z mejami podjetij, ta podjetja pa se na trgu srečujejo v razmerjih sicer regulirane konkurence in poskušajo tako maksimirati svoj dohodek. Problem lahko zastavimo tudi z druge strani. Na ravni razdelitvi lahko govorimo o nasprotju med distribucijo glede na delo in distribucijo glede na tržne rezultate. Horvat, ki je bil eden najvplivnejših jugoslovanskih ekonomistov, vse, kot vemo, tega problema loti tako, da dohodek od dela razdeli na individualno in kolektivno komponento. Individualna komponenta tako zajema intenzivnost in trajanje ter veščino posameznikovega dela, medtem ko kolektivna komponenta zadeva podjetništvo. Podjetnik, nadaljuje Horvat, je v kapitalističnem produkcijskem načinu lastnik oziroma njegov predstavnik, medtem ko je v samoupravnem socializmu, kjer je lastnina družbena, podjetnik delovni kolektiv, pri čemer elementi podjetništva zadevajo odnose znotraj kolektiva, koordinacijo dejavnosti podjetij in inovativnost. Lahko bi dejali, da Horvat s tem, ko podjetništvo pripiše delovnemu kolektivu in ga s tem izenači z delom, zadovoljivo razreši problem dohodkovnih razlik. Med posameznimi delovnimi kolektivi, oziroma premosti prepad med razdelitvijo glede na delo in razdelitvijo glede na tržne rezultate. Težava je drugje. Delovni kolektiv se nam v tem procesu, bi rekel, spremeni v podjetnika. Namesto razredne solidarnosti delovstva bi morda lahko rekli, da je delovskemu kolektivu na nek način usiljena podjetniška kultura. Od same uvedbe samoupravnega sistema v začetku 50-ih let se sistem tako giba v okviru dveh protislovnih težnji. Na eni strani so delovski kolektivi vsaj formalno upravljali s čedalje večjim deležem ustvarjene vrednosti, kar lahko ocenimo kot izjemno pomemben dosežek jugoslovanskega samoupravnega socializma. Toda na drugi strani delavci niso odločeni kot kolektiven delavec, kot kolektiv na ravni celotnega gospodarstva, temveč so, koliko so lahko dejansko uveljavljali svojo voljo v odnosih z managementom, odločeni kot podjetniški kolektiv znotraj posameznega podjetja. S tem so bili nemara res podbojeni k doseganju večje produktivnosti, tako da so namenili sredstva za investicije in uvajali inovacije, toda hkrati so jih tržni odnosi postavljali odnose konkurence z delavci v drugih podjetjih in še bolj z delavci v drugih republikah. Dalje, s krepitvijo trga kot koordinacijskega mehanizma lahko pričakujemo, da se težišče odločanja če dalje bolj premika k tistim družbenim skupinam, ki so zato specializirani, torej k menedžmentu in profesionalnemu kadru v podjetjih. Zdaj, institucionalni razvoj jugoslovanskega gospodarstva se je dejansko gibal v smer povečevanja avtonomije podjetij na eni in posameznih republik na drugi strani, torej suverenosti posameznih republik. Kot sem omenil, sta ta dva aspekta avtonomije pogosto nastopala kot substituta. Kar zadeva podjetja, je bila institucionalna ureditev jugoslovanskega gospodarstva pred uvedbo samoupravljanja, pravzaprav sistem centralnega planiranja. V tem sistemu so bile investicijske sredstva podjetjem dodeljena z družbenim pravom in so se financirale iz proračuna tako na republiški, kakor na zvezni ravni. Za ta sredstva podjetja seveda niso plačevala obresti, hkrati pa je bila tudi večina novo ustvarjene vrednosti odvedena nazaj v proračun. Z uvedbo samoupravljanja in njegovimi nadaljnimi reformami so se sredstva, s katerimi so upravljali delovski kolektivi v podjetjih, povečali.
Že v obdobju med letom 1952 in 1954 je prišlo do pomembnih sprememb. Ustanovljeni so bili tako imenovani investicijski skladi, za sredstva katerih so se podjetja potegovala na natečajih. Zvezna vlada je na ta način še vedno odločila o razdelitvi dohodka med varčevanjem oziroma investicijami in potrošnjo na ravni celotnega gospodarstva, hkrati pa tudi o tem, kako naj bojo investicije alocirane med posamezne panoge. Na drugi strani pa je bil dohodek podjetij precej visoko obdavčen, tako da so delovski kolektivi v podjetjih lahko odločili le o manjšem delu, v začetku okoli 30% ustvarjene vrednosti. Sredstva, ki so podjetjem ostala po obdavčitvi, so se zbirala v investicijskih skladih podjetij. Zdaj, podjetje oziroma delovni kolektivi s tem seveda niso bili izenačeni. Kolektivi v panogah, kjer so bila sredstva, ki so bila potrebna za investicije nižja, so imeli več manevrskega prostora za odločanje o investicijah, vse so jih lahko izpeljali sami iz svojih investicijskih skladov, torej iz zadržanih profitov. Ta svoboda in z njo povezan razvoj je imel tudi svoj regionalni aspekt, vse so bile te panoge, recimo lahka industrija, locirane v večji meri v bolj razvitih delih države, recimo v Sloveniji. Hkrati s tem je bil že z reformo v prvi polovici 50-ih let je bila upeljana nova politika cen. Cilj te reforme je bila regulacija cen produkcijskih sredstv oziroma surovin, torej cen v panogah, ki so bile locirane večinoma v manj razvitih republikah. Na drugi strani je bil cilj povečanje relativnih cen potrošnega blaga, ki se je proizvajalo predvsem v razvitejših republikah. Namen tega prilagajanja strukture relativnih cen je bilo ustvarjanje zadostnega manevrskega prostora za akumulacijo v produkciji potrošnih dobrin, kar je verjetno šlo na roko industrijsko razvitejšim republikam. Zdaj, reforme v 60-ih, s katerim se je začelo tako imenovano obdobje tržnega socializma, so še dodatno olajšile davčno breme podjetij. Tako so ta opazno povečala delež, s katerim so delavci, delavski kolektivi oziroma podjetja razpolagali. To povečanje deležev vrednosti, s katerimi so sedaj lahko razpolagali podjetja, niso bila edina posledica teh davčnih sprememb. Kolikor so namreč podjetja sedaj plačevala davke na plačilno listo, medtem ko so bila kmalo, so se drugi davki na podjetja krčili, se je z vidika podjetja močno podražilo zaposlovanje, s čimer se je brezposelnost, ki je bila prisotna tako rekoč v vseh republikah, razen v Sloveniji, še stopnjevala. Podjetje pa so se raje odločila za investicijo v kapitalska sredstva, s čimer se je povečala produktivnost dela. Nadzor zveznih in tudi republiških oblasti nad razporejanjem ustvarjene vrednosti se je z reformami v 60-ih letih dodatno skrčil, ker so bili ukinjeni investicijski skladi, vendar pa se je nadzor delovskih kolektivov nad ustvarjeno vrednosti s tem ni posebej povečal. Delež sredstev, ki so jih do tedaj upravljeni družbeni investicijski skladi, so namreč prevzeli banke, ki so za odobrene kredite podjetjem zaračunavali obresti. Torej, če delovski kolektivi s to deetatizacijo investicij niso pridobili večjega nadzora nad ustvarjeno vrednostjo, so da vendarle pridobila podjetja. Natančneje, okrepila se je moč menedžmenta v podjetjih in v družbi nasploh, saj so ustanovitelji in lastniki bank postala podjetja in skupaj z lokalno skupnostjo. Direktori podjetij in bank ter lokalni funkcionari pa so pogosto prehajali iz vodilnih funkcij na enem področju na vodilne funkcije na drugem področju. Edini mehanizem za alokacijo investicij, ki je ostal zvezni vladi, je bil tak znatnejši mehanizem, je bil sklad za nerazvite regije. Do sprememb je v 60-ih prišel tudi v bančnem sektorju. Zdaj, že leta 61 je Narodna banka Jugoslavije postala bolj ali manj, se približala funkciji klasične centralne banke, se ni več postovala neposredno s podjetji. Hkrati pa je bil med njoj komunalnimi, torej univerzalnimi lokalnimi bankami, ustavljeno 8 regionalnih bank, torej za vsako republiko oziroma avtonomno pokrajino svoja banka, z namenom, da bi posredovali te banke med obema ravnema, torej komunalnimi bankami na eni strani in Narodno banko je ustavljeno na drugi strani.
S tem je bančni trg začel razpadati na republiške trge in ker so, kot sem pravkrat povedal, banke lahko ustanavljale lokalne skupnosti skupaj s podjetji, se je bančni trg še dodatno razdrobil, saj so banke kanalizirale zbrana sredstva predvsem v lokalno okolje. Decentralizacija podjetij in investicijskih sredstev je tako povzročila krepitev avtonomije lokalnih in republiških gospodarstv. Končno, zdaj v 60-ih je bilo liberalizirano zunanje trgovinsko področje, odpravljen je bil zunanji nadzor nad mestnimi in spremenjen je bil sistem cen, da bi te boljše odražale cene na svetovnih trgih. Ekonomske reforme v smeri liberalizacije in vzpostavljanja tržnega gospodarstva so povečale manevrski prostor podjetij, niso pa prinesle zaželenih gospodarskih rezultatov. So pa skrepitvijo menedžmenta na račun delavstva ogrozile pridobitve delavskega samoupravljanja, povečala dohodkovne razlike tako med ljudmi, kakor med regijami oziroma republikami. Konec 60-ih in na začetku 70-ih izbruhnil potem študentski upori, val stavk in nacionalna gibanja. Senseta tako na eni strani prinesejo čistke, s katerimi je partija ohranila oblast in si poskušala podrediti menedžment. Tržni socializem so reforme poskušali nadomestiti z dogovorno ekonomijo, ki je podjetja kot veste decentralizirala, tako da jih je razstavljala na tako imenovane temeljne organizacije združenega dela, torej TOSDE, ki so predstavljali osnovne ekonomske enote, v katerih so delavci združevali delo in delovna sredstva, ter usmečevali svoje samopravne pravice. Namesto s trgom oziroma z državno plansko regulacijo naj bi medsebojno dejavnost TOSDI in sestavljene organizacije združenega dela, to so bili SOSDI, ter delovne organizacije, to je več ali manj so padalo s podjetji, usklajevale s tako imenovanimi samoupravnimi sporazumi, ki naj bi nadomestili tržne odnose konkurence. Ekonomsko gledano rešitve ustave iz leta 1974 niso nikoli zares zaživeli, nemara so celo povečali moč menedžmenta, tako je vsaj mnenje Branka Horvata. Na drugi strani pa ustavna reforma iz leta 1974 ni decentralizirala samo podjetij, ampak tudi nacionalno gospodarstvo. Medtem ko je na eni strani samoupravnimi sporazumi skušala omejiti vlogo trga in z decentralizacijo odzeti moč podjetjem oziroma menedžmentu, pa je na drugi strani republike opredelila kot nacionalna gospodarstva. Funkcije federacije so se tako še bolj skrčne. Federativne republike so postavile odgovorne za svoj lastni ekonomski in socialni razvoj, kar so v praksi tolmačile kot pravico do razpolaganja z rezultati svojega presežnega dela. Tako kot delovski kolektiv odloča v okviru podjetja o sredstvih in pogojih svojega dela in razpolaga z ustvarjeno vrednostjo. In kolikor samoupravljanje meri na avtonomijo delovskega kolektiva pri razpolaganju z ustvarjeno vrednostjo, je bilo na nek način tudi prerazdeljevanje, ki ga je izvala centralna oblast v konfliktu s temeljnim načelom samoupravljanja. Tako kakor podjetja so se tudi razvitejše republike skozi celotno življenje druge Jugoslavije poskušale otresti vpletanje centralnih oblasti v razpolaganju sredstvi, ki so bila ustvarjena oziroma, podjet najboljše reč, realizirana na njihovem teritoriju. Vendar je bi bilo prehitro, če bi decentralizacijo države pripisali ekonomsko-političnemu gredu samoupravljanja. Zdaj, že pred uvedbo samoupravljanja v času centralno-planskega gospodarstva se je v Sloveniji kot najrazvitejši republiki širil odpor proti pretakanju sredstev preko zvezne vlade druge republike. Slovenski politični vrh je vsaj v začetku, pa tudi kasneje, precej zagovarjal politiko izdatnejše pomoči nerazvitejšim republikam. Tako recimo Boris Kidrič, teda je sicer res dal v vlogi zveznega ministra za gospodarstvo, je dal jasno vedeti, da se bo v prihodnosti investiralo pač največ tam, kjer je gospodarstvo slabše razvito. Medtem, ko se je pri nižjih vodilnih kadrih že pri sprejemanju prvega petletnega plana pojavil strah pred centralizacijo z Beograda. To je bilo že zelo zgodaj, tako malo po letu 45. Že leta 55 so tudi nekateri iz najvišjih krogov slovenske politike začeli nasprotovati prerazdeljevanju sredstev na zvezni ravni. Josip Vidmar je tako, da nima leta 55
izredno zahteval, da Slovenija preneha pošiljati denar za nerazvite, oziroma ne se njeni prispevki vsaj precej omejijo. Prav management podjetij, ki se je okrepil z vsakim valom tržno usmerjenih reform samoupravnega ekonomskega sistema, je bil ob pomoči ekonomistov in nižjih partijskih kadrov najpomembnejši nosilc težen po večji avtonomiji in manjši davčni obremenitvi slovenskega gospodarstva, ki naj bi ga zveza zapostavljena in izrabljala za hitrejši razvoj drugih republik. Boj za investicijska sredstva, ki jih je v 50-ih delil zvezni investicijski sklad, je šel z roko v roki s prizadevanjih podjetij, da bi ohranila nadzor nad čim večji, nad čim večjim deležem ustvarjene vrednosti. Republike so se tako v 50-ih v boju za investicije razdelile na tiste, ki so se zauzemene za razširitev obstoječih podjetij, z argumentom, da so vložki tudi tam ekonomsko najracionalnejši, kar je bila seveda voda na mlin razvitejšim republikam, kjer je bila locirana večina teh obstoječih zmogljivosti. Medtem pa se je druga skupina, torej nerazvite republike, zauzemala, da bi investicijska politika v večji meri pospeševala razvoj nerazvitih območij in izenača življenjske pogoje in pogoje gospodarjenja države. Glede na povedano je jasno, da tudi z liberalno tržno usmerjenim ali celo laissez-faire reformami, kot jih je Horvat označil, ki so bile sprejete v 60-ih, da so s tem največ pridobile razvite republike. Slovensko republiško vodstvo se je dobro zavedalo, da je zasuk v smeri liberalne politike precej ugoden za najrazvitejšo republiko in je zato sprejelo odločitev, da raj sploh ne bo dajalo pripomb k reformam v začetku 60-ih, da jih ne bi kdo slučajno poskusil izrabiti za odlaganje reform. Ker namreč podjetje iz Slovenije niso mogli računati na večja investicijska sredstva iz zveznega sklada, je Slovenija zagovarjala njihovo decentralizacijo z argumentacijo, da je jugoslovansko gospodarstvo doseglo tisto razvojno raven, na kateri je postalo centralno usmerjanje investicij ovira na daljnemu gospodarskemu razvoju. Hkrati s tem pa se je v Sloveniji trpilo nasprotovanje, kot so temu rekli, gospodarskemu razvoju nerazvitih območij za vsako ceno in pojavljali so se celo zahteve, naj se razvojna strategija na nerazvitih območjih utemelji predvsem na izkoriščanju njihovih surovinskih prednosti, kar seveda spomni na teorije odvisnosti. Nerazvite republike so na drugi strani dokazovali, kar tudi spominja na teorijo odvisnosti, da so se zaradi strukture ceno razvitejše republike prelivala obsežna sredstva in so zahtevali temu primerno kompenzacijo. Stvari so šle celo tako daleč, da se je ekonomska stroka v Sloveniji začela spraševati, ali so te republike, ki ustvarjajo, kot so temu rekli, nekajkrat nižji dohodek na prebivalca kot razviti, upravičeni do enakih ravni pri zadovoljevanju svojih kulturnih, šolskih in drugih potreb. In priznati je potrebno, da je bil obseg javnih storitev v Jugoslaviji dejansko neenakomerno razporejen med republikami. Skratka, obe gospodarsko razvitejši republiki so se praviloma zavzemili za krepitev samoupravljanja, razumljenja kot samostojnost pri upravljanju z rezultati presežnega dela znotraj podjetja oziroma republike v razmerah tržnega gospodarstva, medtem ko so bili v manj razvitih republikah in pokrajinah ter zvezni administraciji tudi, temu manj naklonjenju in so pogosto zahtevali krepitev osrednje oblasti in omejevanje delitve glede na tržne rezultate. Krčenje pristojnosti in finančne moči zveznih organov je tako za razvite republike pomenilo večje razpolaganje z vrednostjo, ki so ustvarjala podjetja na njihovem ozemlju in s tem hitrejši gospodarski razvoj. Toda razvite republike te avtonomije niso mogli doseči neposredno v boju v zvezno administracijo, ampak so ta cilj lahko dosegli recimo v 60-ih samo s povečanjem avtonomije podjetij in trga pod koordinacijskega mehanizma. Tako je, to je moja teza, da je pač, da sta avtonomija podjetij na eni strani in suverenost republik delovala kot substitut. Glede na uspeh razvitejših republik in podjetij na njihovem teritoriju pri uveljavljanju avtonomije in glede razpolaganja z ustvarjeno vrednostjo, se zato ne gre čuditi, da kljub absolutnemu izboljšanju materialnega položaja v republikah, ki so bile ob nastanku Jugoslavije manj razvite od severozahodnega dela države, nobena
ni izboljšala svojega relativnega položaja, kar zadeva dohodek na prebivalca v razmerju do jugoslovanskega povprečja. Torej, če pogledamo leto 52, v nobenem obdobju po letu 52 nobena od manj razvitih republik ni dosegla relativno gledano boljšega položaja, kot ga je imela v tistem obdobju, torej, kot je ga je imela na začetku. Nasprotno, njihov položaj se je na to obdobje, torej leto 52, ko se začnejo podatki, s katerimi razpolagamo, lahko jih dobite v Borokovi knjigi, samo še poslabševalo. S tem seveda ne želim trditi, da je ekonomska politika izključno odgovorna za to zaostajanje. Kolikor namreč govorimo o dohodku na prebivalca, moramo vzeti v račun tudi različna demografska gibanja v samih republikah. Vseeno pa mislim, da ne bi smeli izgubiti izpred oči vprašanja materialnih možnosti za razvoj posameznika, te pa so bile po celotni državi precej neenake. V 80-ih je, kot vemo, Jugoslavija skupaj s še nekaterimi drugimi državami svetovnega juga se znašla v vrtincu dolžniške krize, povod za katero je bila objava moratorija Mehike kot ene največjih dolžnic, torej na objavo moratorija na odplačilo tujih dolgov. Dolgovi držav svetovnega juga so se sicer začeli kopičiti že v 70-ih, ko so države izvoznice nafte, torej OPEC, močno povečale cene goriv. S tem so se povečali primanjkljaji na tekočem delu plačilnih bilanc držav uvoznic nafte, medtem ko so izvoznice nafte seveda beležile presežke. Države izvoznice nafte so te presežke, ki so jih ustvarjali z visokimi cenami nafte, vlagale v banke v razvitih kapitalističnih deželah in s tem močno povečale njihovo likvidnost. Temu se je reklo reciklirani petrodolar. Vendar pa se povpraševanje po likvidnih sredstvih v razvitih kapitalističnih gospodarstvih zaradi nizkih stopenj gospodarske rasti v prvi polovici 70-ih precej zmanjšalo in banke so zato začele ponujati svetovnemu jugu srednjeročne kredite po ugodnih obrestnih merah, ki pa so bili pogosto z variabilnimi obrestnimi merami. S temi krediti je svetovni jug vzdrževal relativno visoko gospodarsko rast v 70-ih letih, krati s tem je pa naraščal tudi zadolženost tega država. Konec 70-ih in na začetku 80-ih je začel tok ugodnih kreditov presiha. Delež terjatev zahodnih bank in s tem izpostavljenost do deželu razvoju se je povečal, zato so tudi vlade teh držav začele močneje nadzorovati poslovanje komercialnih bank na tem področju. Poleg tega se je zaživiti v gospodarske aktivnosti v razvitih kapitalističnih deželah povečal tudi povpraševanje na trgu kapitala, s čimer se je položaj kreditodajalcev okrepil na račun kreditojemalcev. Roki za odplačila pri novih kreditih so se skrajšali in obresti so se povišali. Slednjemu moramo prišteti tudi politiko centralnih bank v razvitih kapitalističnih deželah, recimo v ZDA in Združenem kraljestvu, ki so s povišenimi obrestnimi merami v začetku 80-ih udarili po domačemu delovskemu razredu. S tem je povezana recimo tudi rast vrednosti dolarja, v katerem so bili večinoma denominirani dolgovi dežel svetovnega juga. In končno, z izbruhom dolžniške krize so bile dežele svetovnega juga prisiljene v drastično plačilno bilančno prilagajanje. To se je odrazilo v krčenju njihovega uvoza, kar pa je povratno vplivalo na razvite kapitalistične dežele, ki so se na padec izvoza v dežele svetovnega juga odzvale s protekcionističnimi ukrepi. Pas dolgov se je za dežele svetovnega juga s tem zaprl, ker jim je bila na ta način vzeta tudi možnost, da bi z izvozom prišli do deviz, ki so jih potrebovali za odplačilo dolgov. Jugoslavija kljub kroničnim plačilno-bilančnim primanjkljajem do začetka 70-ih ni bila visoko zadolžena. V 50-ih letih je prejemala precej izdatno, vsaj glede na svoje primanjkljaje. Tu je pomoč in bolj ali manj zdaj ugodna posojila Svetovne banke, kasneje pa je primanjkljaj trgovinski bilanci, torej presežek uvoza nad izvozom blaga, pokrivala precej z nakazili z domcev, dohodki od turizma in drugimi storitvami.
Tujo pomoč so po letu 65 počasi nadomestili krediti iz tujine, s katerimi je država financirala velik delež uvoza opreme. Do začetka 70-ih let zunanji dolg v Jugoslaviji torej ni bil visok. V 70-ih pa je dolg začel hitro naraščati. 70-ta leta so zaznamovale visoke investicije, ki so bile v veliki meri usmerjene v kapitalsko intenzivne panoge, gradile so se rafinerije, elektrarne, med drugim tudi jedrska elektrarna Krško. Denar je šel v kovinsko, kemično, gumarsko industrijo, pa v infrastrukturo in tako dalje. Poleg tega je povečanje zadolženosti izhajalo tudi iz že omenjene rasti, seveda cen, na svetovnem, cen nafte na svetovnem trgu. Do sredine 70-ih so bile bonitetne ocene države relativno visoke in obrestne mere so bile ugodne. Leta 77 so se začele bonitetne ocene Jugoslavije na mednarodnem trgu kapitala zniževati, najprej zaradi visokih plačilno-bilančnih primanjkljajev, nato pa zaradi hitrega odliva deviznih rezerv iz centralne banke. Do začetka 80-ih so se v tujini zadolževale predvsem poslovne banke, vendar, in to je pomembno, država tedaj ni garantirala za ta dolg, se pravi za dolg poslovnih bank. Sredi leta 80 pa je prišlo do preobrata. Dospevati so začela odplačila za kredite najete v 70-ih, potem ko so se pogoji zadolževanja močno poslabšali. Anuitete so narasle in delež obresti v anuitetah se je med letoma 74 in 82 podvojil. Skrb za ohranjanje likvidnosti v poslovanju s tujino je tako prevzela Narodna banka Jugoslavije, ki se morala zateči k kratkoročnemu zadolževanju na tujih trgih. Država se je tako zadolževala preko centralne banke jugoslovanske, da je lahko odplačevala stare dolgove. Situacija je postala neuzdržna in država se je morala zateči po pomoč k mednarodnemu denarnemu skladu, česar sicer ni storila prvič, že ogromno s tem dva aranžmaja in naprej, vendar pa so postavili pogoji, ki jih je morala Jugoslavija izpolniti za najemanje posojil pri tej instituciji, dosti ostrejši. Poleg tega so tudi tuji upniki refinanciranje dolgov pogojevali z uspešnim dogovorom Jugoslavije za IMF, torej z mednarodnim denarnim skladom. Leta 1983 pride Jugoslavija tako kot popoln nadzor organiziranih tujih upnikov. Ti upniki, skupaj enotno organizirani, ki so enotno nastopili, so bili IMF, Svetovna banka, tuje komercialne banke, potem države upnice oziroma Pariški klub in Banka za mednarodne poravnave. Programi, ki jih je Jugoslavija sprejemala v 80-ih letih, so pol ostro posegli v gospodarsko politiko države. To so bili seveda več ali manj, kot danes pravimo austerity measures. Vsebovali so denimo omejevanje porabe, sprostitev cen, devalvacijo dinarja, višje obrestne mere in tako dalje. Toda ključna zaveza, ki jo je moralo sprejeti jugoslovansko vodstvo, če je hotelo dobiti kredite od IMF-a, je bila državna garancija za vse dolgove, torej tudi za tiste, ki so jih najemali poslovne banke in za katere država nikoli prej ni izdala jamstva. Drugače povedano, obveznosti do tujine so bile socializirane. Še drugače povedano, tuji upniki so na sprevržen način zahtevali medrepubliško solidarnost pri odplačevanju dolgov. Seveda pa nerazvite republike v te solidarnosti niso imeli kurac. Ker bile so na nek način samo posrednik v odnosih solidarnosti med tistimi, iz katerih je bilo v Jugoslaviji mogoče še kaj stisniti, in tujimi upniki. V 80-ih letih je tako iz Jugoslavije oteklo prek 20 milijard dolarjev, to je bilo, tak je bil tudi dolg na začetku 80-ih dolarjev, pri čemu se do konverzije dolga v državne obveznice, ki jih je Jugoslavija nato kupovala na sekundarnih trgih s precejstvenim diskontom, do česar je prišlo šele proti koncu desetletja, mislim, da je 87, dolg dejansko sploh ni zniževal, se pravi leta 86-87 je bil dolg še vedno enak, okoli 20 milijard dolarjev. Potem so s temi z odkupi teh obveznic začeli zniževati. Zdaj, za socializacijo obveznosti, ali če tako pogledamo z drugega zornega kota, za socializacijo izgub zahodnih bank, torej da te izgube praktično niso nastale, je skrbelo več različnih mehanizmov Jugoslavije. Prvi tak mehanizem je zadeval prerazdeljevanje deviz, ki so bile potrebne za odplačilo konvertibilnega dolga, kar Borak imenuje krogi solidarnosti. Za odplačilo kreditov je bil tako najprej po zakonu odgovoren TOST, ki je na svoj račun, to je temeljna organizacija združenega dela, neka enota še manjša
manjša podjetja. Torej je bil odgovoren tost, ki je na svoj račun oziroma preko banke, poslovne banke, najel kredit v tujini. Če dolžniki niso imeli zadostne količine deviz, so morali devize zagotoviti SOSDI oziroma delovne organizacije, to je podjetja, katerih del je bil tudi zadolženi tost. Kolikor tudi v tem krogu ni bilo mogoče zbrati dovolj deviz, so morali devize zagotoviti drugi člani banke, torej komitenti spred podjetja. Nadalje, vse banke sedežem v republiki oziroma pokrajini dolžnika in kolikor niti to ni zadoščilo, so zagotavljali devize vse družbene pravne osebe na ozemlju Socialistične federativne republike Jugoslavije. Za nadpovprečno zadolžene subjekte so zagotavljali, devize vsi poslovni subjekti v državi. Problem pa ni bil samo z devizami, ampak tudi z dinarji, ki so jih dolžniki potrebovali, če so hoteli odkupovati devize za poplačilo dolgov v tujini. Mehanizem, ki je skrbel za prerazdelitev na tej ravni, je bilo predvsem subvencioniranje gospodarstva preko Narodne banke Jugoslavije in bančnega sistema. Posledica tega je bila inflacija, ki je pobirala denar, kot pač dela inflacija, gospodarskih subjektov s finančnimi presežki in ga prenašala k subjektom s primanjkljaji, torej k dolžnikom. Narodna banka Jugoslavije je denimo izdala tako imenovane selektivne kredite, subvencionirano obrestno mero posameznim sektorjem, zlasti kmetijskemu in izvoznemu sektorju. Nadalje, velik del sredstev se je preko bančnega sistema stekal v podjetja s pomočjo tako imenovane scheme za zavarovanje proti deviznim tveganjem. Namreč, devizne vloge so za banke zaradi tveganja spremembe tečaja predstavljale drag vir sredstev. Banke torej niso bile zelo zainteresirane, da bi zbirale devize, ker banke niso smele izdajati tudi kreditov v tuji valuti. Obrestne mere, ki so jih zaračunavale, lahko pa so bile nizke. Zdaj, da bi spodbudila rast deviznih vlog, je Narodna banka Jugoslavije prevzela tečajno tveganje nase. To je naredila tako, da je sprejela devizne vloge in jih vodila v svojih bilancah kot obveznosti do poslovnih bank. Torej, devize poslovnih bank so bile deponirane pri centralni banki. Centralna banka pa jim je v zameno za to izdajala tako imenovane specifične kredite, ki so bili najprej brezobrestni, kasneje pa z nizkimi nominalnimi obrestnimi merami. Sredstva so poslovne banke na to posojale naprej po precej višjih obrestnih merah. Profite, ki so jih banke na ta način zaslužile v razlikah v obrestnih merah, z razlikami v obrestnih merah, pa so na to te banke prepuščale svojim ustanoviteljem in lastnikom, torej podjetjem, v obliki kreditov z nizkimi obrestnimi merami. Izgube, ki so izhajale iz tovrstnega prevzemanja tečajnega tveganja, pa so se nabirale v Narodni banki Jugoslavije, torej v federaciji, kot tečajne razlike. Poleg transferjev med bančnim sistemom in podjetji, lahko menim tudi obsežne transferje od prebivalstva k bankam. Gospodinstva so z inflacijo iz meseca iz mesec izgubljena pri dinarskih vlogah, medtem, ko so do leta 1987, ko so realne obrestne mere postale pozitivne, pridobivala pri zmanjševanju realne vrednosti dolgov. Kreditov, ki so jih najemali in pri deviznih vlogah seveda so tudi pridobivali. Ker pa so bile izgube gospodinstv v tem pogledu precej večje od zaslužkov, iz inflacijo prihajalo do avtomatičnega transferja od gospodinstv v bankam. Končno, glede na dejstvo, da je gospodarstvo Slovenije beležilo presežke v plačilni bilanci z vsemi ostalimi republikami in pokrajinami razen v določenih obdobjih z Vojvodino, bi lahko verjetno sklepali, da je inflacijski mehanizem v okviru prilagajanja plačilno-bilančnih pozicij med republikami sredstva prenašal tudi Slovenije v druge republike, kar se je prištevalo še dodatno k neto odlivu sredstev iz Slovenije v federacijo. Torej, fiskalnih sredstev, sredstev, ki jih je nakazovala federacija Slovenije. Prej sem govoril o tem, kako so se razvitejše republike, torej predvsem Slovenija in Hrvaška, poskušali otresti prerazdeljevanja na zvezdni ravni, pri čemer so bili nosilci teh zahtev zlasti menedžeri, nižji partijski kader in ekonomisti. Sporazum s tujimi upniki, ki je zahteval socializacijo obveznosti, torej tuj socializacijo izgub na celotnem ozemlju federacije oziroma potencialnih izgub tujih bank, pa je bil v ostrem nasprotju seveda z interesi omenjenih sil.
Kakšen točno je bil prispevek omenjenih družbenih sil v razpadu Jugoslavije, za sedaj ne morem trditi. Ko sem namreč povedal v uvodnem delu, tega predavanja so teze, ki jih predstavljam proti nekega bolj ali manj preliminarnega raziskovanja. Verjetno, ki si lahko predstavljamo, kakšno je bilo razpoloženje v teh krogih, ki so se skozi zavzemali za večjo avtonomijo podjetij, ki bi razpolagali svojimi sredstvi in za večjo avtonomijo republik. Zdaj, samo upravljanje je bilo v Jugoslaviji upravljeno z zakonom o podjetjih, in ko je bil zakon o tujih investicijah z konca leta 1988, in uveden je bil seveda kapitalizem. Z razpadom Jugoslavije in formalno osamosvojitvijo se je slovensko gospodarstvo takoj znašlo pred alternativo. Samoupravnega socializma ni bilo več, ostalo pa je še vprašanje, kakšna bo pot v kapitalizem, kakšen model kapitalizma. Oblikovali ste se dve alternativi, na eni strani seveda šok s terapija, s hitro stabilizacijo cen, fiksiranje deviznega tečaja, izravnanjem proračunom, administrativnim prestrukturiranjem podjetij, in bank ter centralizirano privatizacijo, na drugi strani gradualistični pristop, kot vemo, zdaj centralizirano privatizacijo, postopno izgradnjo institucij kapitalističnega trga in fleksibilno ekonomsko politiko z drsečim deviznim tečajem. Zdaj, v nadaljevanju bom poskusil razviti tezo, da je uspeh ene oziroma druge opcije temeljil na politični moči in mobilizacijski sposobnosti razredov, ki so jih podpirali, ali natančaje na razmerju političnih sil. Šok terapijo so zagovarjali predvsem tuji svetovalci, nekateri domači ekonomisti in tisti deli inteligencije, ki so hoteli kar najhitreje presekati z dediščino socializma. Recimo jim kompradorska buržoazija. Gradualizem pa je po drugi strani dosti bolj ustrezal interesom nastajajoče nacionalne buržoazije, ki je izhajala zlasti iz menedžerjev nekdanjih samoupravnih podjetij, torej prav tistih, za katere smo pravkar, trdil, da so bile v obdobju samoupravnega socializma nosilke teženj po večji avtonomiji republik, in katerih moč je bila povezana z uvajanjem tržnih mehanizmov, ki so krepili samostojnost podjetij. Ta skupina je bila seveda tudi strateško najbolje pozicionirana za prevzem nadzora nad podjetji. Sama pa ta skupina ni bila politično dovolj močna, da bi prevlada potrebovala zavezništvo, in zato se je nekako ustvarilo zavezništvo z organiziranim delom, ki je svojo mobilizacijsko moč pokazalo najbolj v 90-ih letih. Stokovni val pa je seveda trajal že odprej, mislim, da srede 80-ih nekako. Mislim, da lahko materialne predpostavke tega zavezništva najboljše pokaže na dveh primerih, in sicer na primeru privatizacijske zakonodaje in tečajne politike. Najprej privatizacija. V začetnem obdobju tranzicije je bilo potrebno rešiti vprašanje preobrazbe družbene lastnine v privatno lastnino, ki funkcionira kot kapital. Na voljo ste bili dve opcije, bodi si prodaja podjetij najboljšemu ponudniku, kar bi ob odsotnosti domačega kapitala seveda pomenilo verjetno razprodajo tujemu kapitalu, ali pa bi lahko poskusili najti domačega lastnika. In če ne štejemo države kot potencijalne lastnice, pa bi imeli državni kapitalizem, ta opcija zahteva stvarjenje nacionalne buržoazije. Zdaj, ta opcija je tudi prevladala. Z letom 1992 se je začel prvi val regularne privatizacije. V igri sta bila dva pristopa. Prvi pristop je predvidel, da bi odločitve o načinu privatizacije sprejemali menedžerji in delavci v podjetjih. Po drugem predlogu, ki jo je zagovarjala tedanja Demosova vlada, pa bi bila privatizacija izpeljana s certifikati, ki bi jih zbirali za to ustanovljeni skladi, te pa bi pol nadzorovala vlada, torej Demosova vlada, in verjetno tudi čakala na to, čemu pravijo prave, torej tuje lastnike. Zakon o lastninskem preoblikovanju podjetij iz leta 1992 je predstavljal nekakšen kompromis med obema predlogoma. Brezplačno razdelitev certifikatov iz drugega predloga je kombiniral z decentraliziranim in postopnim pristopom, ki je omogočal različne metode privatizacije. Odločitve o tem je prepustil delavcem in menedžerjem. Delavci in menedžeri so bili tako upravičeni do notranje razdelitve in kupov s certifikati, pri čemer se lahko uveljavljali tudi precejšnje popuste. Postali so večinski lastniki v dobičkonosnih, malih in srednjih podjetjih. S privatizacijo se torej delovski kolektiv spremenil iz samoupravnega, kot sem rekel prej,
kolektivnega podjetnika v skupino individualnih lastnikov, ki so bili hkrati tudi mestni delavci. Velik del nekdanje družbene lastnine pa je pristal tudi v rokah države. Privatizacijska zakonodaja je odražena zavezništvo med, kot sem že rekel, med nastajajočo nacionalno buržoazijo na eni strani in organiziranjem delom na drugi strani. Nacionalni buržoaziji je izbrani pristop privatizacije ustrezal, ker je menedžerjem v podjetjih enostavno omogočal ohranitev nadzora nad podjetji in nad načinom privatizacije, hkrati pa so z državnim lastništvom lahko menedžerji v teh podjetjih tudi upravičeno pričakovali, da se bojo s časom polastili tudi večjih podjetij. Hkrati seveda ne smemo zanemariti pomena mobilizacije organiziranega dela. Čas prejemanja privatizacijske zakonodaje je se upadil z močnim odporom organiziranega dela, ki je dosegel vrhunec, kot sem rekel, za opozorilno stavko leta 92, s katero je organizirano delo, odzvalo na vladni poskus zamrznitve mest in plač, kar naj bi po vladnih načrtih povečalo stroškovno konkurenčnost gospodarstva. Vendar pa delovske mobilizacije v začetku tranzicije seveda ne moramo miriti samo s temi neposrednimi koncesijami, kakršna je bila privatizacijska zakonodaja, s katero so delavke in delavci postali solastniki podjetij. Mobilizacija je igrala tudi pomembno vlogo pri vzpostavitvi ključnih institucij, med kateri so ekonomski in socialni svet, v katerem so organizirano delo dobilo možnost vpliva na institucionalne spremembe in na gospodarsko politiko v Sloveniji. Nadalje pa je bil sprejet recimo zakon o sodelovanju delavcev pri upravljanju podjetij in omogočeno je bilo zgodnje upokojevanje, ki je obložilo pritisk tranzicijskih procesov na proletariat. Vzpostavljen je bil tudi institut minimalne plače in tako dalje. Najvidnejša posledica opozorilne stavke pa je bila hitra rast mest in plač, s tem pa tudi višine socialnih transferjev, ki so bili vezani na mest in plače. Zdaj, to pa je popolnem nasprotju s pričakovanji vlade, ki je hotela zamrznitvijo povečati konkurenčnost gospodarstva, prek krepitve domačega povpraševanja je ta plačna oziroma mestna eksplozija pomagala ustaviti padanje gospodarske rasti. Rast mest je bila sicer najmočnejša v tako imenovanem nemenjalnem sektorju, torej predvsem storitve in tisti torej sektor, nemenjalni sektor pravimo tistim panogam, ki niso izpostavljeni tudi konkurenci, torej ne uvozu, ne izvozu. Obratno je pa menjalni sektor seveda tisti, ki je tem izpostavljen. Zdaj, ta rast mest in plač v nemenjalnem sektorju ta rast je bila najmočnejša v nemenjalnem sektorju, je pognala hvišku tudi cene v tem sektorju. S temi spremembami relativnih cen pa je po drugi strani povezana tudi politika deviznega tečaja. Banka Slovenije je namreč malo po samosvojitvi začela voditi in to ravno v tem drugo četrtletje, mislim da 92. je začela voditi politiko uravnavanega drsečega deviznega tečaja s ciljem ohranjanja realnega deviznega tečaja, torej ohranjanja konkurenčnosti izvoznikov, kar je počela vse do vstopa v ERM 2 leta 2004. Kritiki te politike so trdili, da se s tem samo povečuje domača inflacija in so zahtevali uvedbo fiksnega tečaja. In tak kritik je tega je bil recimo današnji guverner Centralne banke Slovenije, Boštjan Jazbec. Trdili so, da je hitrejša rast cen nemenjalnega sektorja normalno pojav, svoje trditve pa so me utemeljevali s tako imenovanjem balasa Samuelsonovim modelom, pod katerem mezde v menjalnem sektorju, skladno z marginalistično teorijo, skratka, da mezde v menjalnem sektorju sledijo rasti produktivnosti del. In ta produktivnost dela se tudi, ker gre tle za kapitalsko intenzivnejše panoge, naj bi bila tudi hitrejša v tem delu. Skladno z rastjo mest v menjalnem sektorju, naj bi se zaradi zaničevanja na trgu delovne sile
naj bi naraščali tudi mezde v nemenjalnem sektorju po tem, v tem modelu, ker pa je rast produktivnosti v nemenjalnem sektorju, ki je kapitalsko manj intenziven, počasnejša, se v tem sektorju rast mest prevede v višje cene, s čimer slednjič narašča tudi splošna raven cen. Torej, rastejo cene v menjalnem sektorju, rastejo mezde pri konstantnih cenah v menjalnem sektorju, zaradi izenčevanja mest se povečuje tudi mezde v menjalnem sektorju, tam je produktivnost počasnejša, če hoče imeti enake profite, mora tam rast cen. Fiksiranje tečaja bi se po njihovem mnenju, torej po mnenju kritikov politike Banke Slovenije, bi se po njihovem mnenju odrazilo v padanju uvoznih cen in tolarskih cen domačih izvoznikov. Kar pa bi po drugi strani obrzdalo rast mest v menjalnem sektorju, s tem pa tudi naraščanje mest in cen v nemenjalnem sektorju ter posledične inflacije. Skratka, imeli bi neko sidro s fiksnim tečajem. Za nas je bolj zanimiv argument, s katerim so zagovorniki tečajne politike upravičevali to politiko. Njihova argumentacija namreč dobro razkriva, po mojem mnenju, materialno podlago razrednega zavezništva, na katerem je ta politika temeljila. Medtem ko so sprejeli argumentacijo zagovorniki politike centralne banke, medtem ko so sprejeli argumentacijo, da bi bil fiksni tečaj ob prisotnosti balasa Samuelsonovega učinka res najprimernejši, so na drugi strani trdili, da je v Sloveniji nadelo prav nasproten proces, kot ga ta model predpostavlja. In sicer, podjetja v nemenjalnem sektorju naj bi ob šipkejši konkurenci, to je ob šipkejši konkurenci v primerjavi z menjalnim sektorjem, ki je izpostavljen tuji konkurenciji. Skratka, naj bi ta podjetja v nemenjalnem sektorju lažje popuščala meznim zahtevam močnih sindikatov, saj so višje mezde lahko pokrivala z višjimi cenami. Mezde v menjalnem, torej izvoznem sektorju, so pod pritiskom sindikatom tako po njihovem mnenju sledile trendu, ki ga je usmerjal nemenjalnem sektorju. To pa je spodkopavalo konkurenčnost izvoznega sektorja, ki se je na to izgubljene konkurenčnosti odzival z odpuščanjem zaposlenih. Z empiričnimi študijami so potem recimo Bole dokazovali, da je odzivnost na šoke, ki izvirajo iz deviznega tečaja, v nemenjalnem sektorju občutno manjša kot v izvoznem sektorju, tako da bi fiksiranje tečaja uničilo izvozni sektor, medtem ko se inflacija, ki izvirala iz pritiskov v nemenjalnem sektorju, ne bi ustavila. Tečajna politika je bila torej v veliki miri rezultat pritiskov delovskega razreda in je ustrezala obstoječemu odnosu sil. Na eni strani naraščanje mest v izvoznem sektorju, hkrati s cenami nemenjalnega sektorja, ki predstavljajo vhodne stroške v menjalnem sektorju. To je resno ogrožalo konkurenčnost slovenskih izvoznikov. Na drugi strani bi poskus stabilizacije s pomočjo fiksnega tečaja pomenil odprt popad, če ne drugo, z organiziranim delom, vse bi se na pritiske mednarodne konkurence izvozna podjetja odzivala z odpuščanjem. Poleg tega, in kar je mogoče še pomembno, pa bi bil izvozni sektor, torej najvitalnejši del gospodarstva in ekonomska podlaga nastajajoče nacionalne buržoazije, bi bil s tem uničen. Tečajna politika je tako omogočila ohranjanje konkurenčnosti izvoznega sektorja, ne da bi bil zato potreben stopad sindikata. Rečemo lahko, da so tranzicijski uspehi organiziranega dela v Sloveniji v veliki meri preprečili sprejetje razvojnega modela pod hegemonijo tujega kapitala. Poleg tega, brez te pomoči bi bil položaj nacionalne buržoazije seveda precej težji. S tem se je hkrati ukrepila res je tudi vloga organiziranega dela. Po drugi strani pa je potrebno priznati, da koncesije, ki jih je izbojevalo organizirano delo, v osnovi niso spreminjene položaja delovskega razreda. Delovsko lastništvo je v zgodbi lastniške konsolidacije, ki je sledilo formalni privatizacije, še dalje bolj plahnelo. Medtem ko so delovke in delovci prodajali delnice, da bi si začasno povečali potrošnjo, je nacionalna buržoazija, nastajajoča nacionalna buržoazija, postopoma konsolidirala lastniški nadzor nad podjetji. Val lastniške konsolidacije je dosegel vrhunec, pa vsaj v časopisih se o tem največ pisalo, z neslavnimi menedžerskimi odkupi. Podobno velja za tečajno politiko, ki je bila z vidika kapitalističnega nacionalnega gospodarstva zagotovo uspešna, kar se je kazalo v bolj ali manj izravnanem tekočem računu plačilne bilance.
Tudi z vidika delovskega razreda je ta politika nudila samo neko delno lajšanja bremena konkurentnih pritiskov. Podjetja so že v času približevanja Evropske unije ohranjala konkurenčnost v brednih in varnih mezdah, le s čedalje večjo intenzivnostjo dela, z vstopom v Evropsko unijo in ERM2, tečajna politika ni bila več mogoča, pa se je ta pritisk seveda še povečal in posledično se je stopnjevala tudi intenzivnost dela, rast mest pa se je počasnila. Zdaj, delovstvo si je z bojem v 90-ih letih priborilo relativno ugoden položaj v primerjavi z delavci v drugih tranzicijskih gospodarstvih. Skratka, si je priborilo relativno dober položaj v tranzicijskem obdobju. Toda prava zmagovalka tega obdobja je bila nacionalna buržoazija, ki je z lastništvom nad podjetji prevzela še ideološko dominacijo. S prevzemom lastniške funkcije, ki je sedaj nudila podporo upravljanskim funkcijam menedžmenta v podjetjih, je ideologija nacionalne buržoazije postala splošno sprejeta ideologija. Če je bila privatizacijska zakonodaja v prvih letih tranzicije, torej rezultat družbenih bojev, je v tranziciji domače lastništvo postalo pogoj sine qua non ohranjanja nacionalne identitete, socialnega in okoljskega razvoja. Domača akumulacija, torej akumulacija pod nadzorom nacionalne buržoazije, je postala pogoj obrambe nacionalne suverenosti pred tujim kapitalom. In podpora državnih bank domačim podjetjem, torej podjetjem v lasti domače buržoazije pri njihovi ekspanziji in prodoru na tuje trge, zlasti na trge nekdanje Jugoslavije, kot nekakšnega naravnega prostora za njihovo ekspanzijo, ta podpora je postala del repertoarja neke samoumevnosti. Skratka, interes nacionalne buržoazije je postal občin družbeni interes, postal je nacionalni interes. Slovenska kompradorska buržoazija pa je bila v 90-ih letih in tudi še po letu 2000 nekaj časa bolj ali manj potisnjena ob stranu. Zavedala se, da v normalnih razmerah obstoječega razmerja sil ne more spremeniti in obrniti v svoj prid. Na vse zadnje tudi ni imela ničesar, kar bi lahko ponudila. V socialni državi je videla slabe spodbude za delo, v ekonomski politiki, ki je podpirala obstoječe podjetje in obstoječe delovne mesta, je prepoznala razvojno coklo. Organizirano delo je bilo zanjo interesna skupina, ki si prizadeva, da bi se dokopala do ugodnosti s prerazdeljevanjem na mesto s produktivno aktivnostjo in v tujem kapitalu, ki bi prestrukturiral podjetje na način, da bi s čim manj delovne sile iztisnil čim več presežne vrednosti, ostale pa odpustil, pa je našla vzor učinkovitosti. Ker se je torej slovenska kompradorska buržoazija dobro zavedala, da sama ne bo mogla uveljaviti svojega programa v boju s ostalimi družbenimi silami, je potrpežljivo čakala in svoje upe polagala v tako imenovan eksogeni šok, ki naj bi pretresel obstoječe ravnovesje sil. Ta šok je končno dočakala nekje konec leta 2011, ko se je model gospodarskega razvoja, ki ga je zgradila nacionalna buržoazija, zlomil pod težo izgub v bančnem sektorju in je država zašla v likvidnostne probleme. Gospodarsko politiko so spet začeli diktirati mednarodni upniki in agenti mednarodnega kapitala, pri čemer je namesto IMF najpomembnejšo vlogo verjetno odigrala Evropska komisija. S tem seveda ne želim reči, da se je model sesul zgolj zaradi notranjih protislovij tega sistema, da je enostavno nacionalna buržoazija zafurala samo sistem, ki je bil lastnik podjetja. Še kako pomembno vlogo je igrala ekonomska politika v letih pred nastopom krize, ko je druga Janševa vlada v še tako razgreden gospodarstvu svojim povpraševanjem rezil davke in konverzijo domačega dolga v tuji dolg, še podpihovala gospodarsko rast, ki se je tedaj lahko financirala le z zadolževanjem bank v tujini in z inflacijskim nižanjem realnih mest, če se takrat spomnite, ter napihovanjem profitov na enak način. O tem, kakšen je ta mehanizem, si lahko berete v Kaldarjevem članku Alternative Theories of Distribution. Kompradorska buržoazija je zlomom takoj začutila, da je nastopilo njenih 5 minut. Ko je z drugo Janševo vlado prišla na oblast, je ob izdani pomoči tujih partnerjev naredila vse, kar je bilo mogoče, da odpravi materialne pogoje, na katerih je bilo mogoče obnoviti tranzicijske razmerje moči. Z vso silo napada javni sektor, socialna država in davčno breme, iznižila je davčno breme za kapital in ustanovila slabo banko.
da bi z visokimi stroški na njo prenesla lastniške deleže propadlih nacionalnih buržujev. Delo slovenskih kompredorjev in sicer, tako je vsaj videti, zdaj dokončala kar sama Evropska komisija. Z vplivom mednarodnega kapitala in njegovih zastopnikov se vsaj do določene mere spremenila tudi vladajoča ideologija. Danes se tako zdi, da bomo nacionalnemu interesu najboljše ustrekli, če bomo razprodali podjetja, ki so se jih banke polastile, potem ko so domači buržuji niso bili več sposobni poravnati obveznosti za njihovo lastninjenje. Če bomo pretrgali korupcijska, kot pravi temu tovarišijska razmerja in presekali povezave med gospodarstvo in politiko, torej, če bomo vzpostavili pravile igre, v katerih lahko tuji kapital od domače buržuazije dokončno prevzame nadzor nad domačo politiko. In končno, kot zna danes povedati vsak novinar, če bomo na vse zadnje končno sprejeli to, če mora pravijo nujne strukturne reforme, ki so potrebne za izboljšanje položaja na mednarodnem trgu kapitala in ki jih od Slovenije pričakuje tudi Evropska komisija. Vprašanje, ki ostaja, ni, ali se bo domača buržuazija lahko spet pobrala in organizirala nacionalno gospodarstvo. Če so moja izvajanja danes pravilna, vse nasplošno, je imel delovski razred v povojni zgodovini Slovenije od sil, ki so v nacionalnem interesu zahtevali pravico do razpolaganja sredstvi v okviru podjetij oziroma republiškega gospodarstva, to je bilo v samopravnem obdobju, in domačo akumulacijo, to je v tranzicijskem obdobju, je imel od teh sil delovski razred večji, vedno večjim le kratkoročne koristi. Medtem ko je dolgoročno svoj vpliv povečevala tehnokratska menedžerska skupina, družbena skupina, ki se je v tranziciji sestavila v nacionalno buržoazijo. Pravo vprašanje je, ali se bo delovski razred v mojem uspel zbrati in poenotiti in sestaviti v razred za sebe, ter kakšno vlogo lahko pri tem igra organizirano delo. To bi bilo vse. Hvala Blanko, so to odlično predavanje. Zdaj pa seveda beseda je vaša, lahko zastavite vprašanje, komentar oziroma poveste misli, ki so vam utrne med predavanjem. Dobrokoli. Kdo tovarišev iz inštituta? Skroška. No, za začetek, pribijem Marija. Ta teza, polemiziral bi s to tezo o nacionalni buržoaziji, oziroma bi zastavil nekaj vprašanje, na katerega boš mogoče tudi znal odgovoriti, ampak mislim, da je en paradoks. Če je pravno, da to zavestna strategija nacionalne buržoazije, ki jo je ta uspela tudi zapotirati kot, bom rekel, vladajočo ideologijo, s čim se do neke mere strinjam, zakaj in ki je bila tudi skladna z njenim razrednim interesom, zakaj si je dopustila, da je leta 2004 pravzaprav spustila iz rok glavne mehanizme svoje razredne vladavine. Namreč, ta model, o katerem ti govoriš, se ni končal leta 2011, to je bila moja operativna hipoteza, ne. Takrat, ampak ne, je prišlo do te destabilizacije v bistvu v letih 2004-2006-2007. Kaj ti, če pogledamo trajektorijo rasti slovenskega gospodarstva, ne, torej gospodarske rasti, brez poslovnosti, pa recimo tekočega računa trčilne bilance, pa recimo še leto zunanjega dolga. Vidimo, ne, da od leta 1993 do leta recimo 2004-2005 imamo bolj manj izravnan, je imela Slovenija bolj manj izravnan tekoči račun trčilne bilance. Bila je leto upnica, kar se tiče zunanjega dolga vseh subjektov države, podjetij, bank in gospodinstv. In stopna brezposobnosti je zlagoma padala, ne, čeprav je bila še zmeroma visoka. Ne. No, medtem ko v letih, ne vem, 2005, predvsem pa 2006, 2008,
prideš do svoje obrazne eksplozije neto zunanjega dolga, do par let, za 10-12 milijard, pride do sicer hipnega znižanja brezposelnosti stopnje na 4,4%, vendar v kratnem dvigu, torej v kratnem nastanku CVS-ga primakljaja tekočega računa plačilne bilance. Skratka, ta model, ne, ki se vzpostavlja po letu 2005-2006, je bil en drugačen model, ena drugačna trajektorija rasti, kar pomeni, ne, da se bomo vprašati, kaj se je zgodilo med letoma 2-3, ko je še star model bil, in letom 2-5, 2-6, 2-7, ko se to zgodil. In seveda, če to gotovimo, opazimo, da se je seveda zgodil to, ta sprejem v ERM in euroobočje, ko je pač bila zgodljena ekonomna monetarna politika. Okay? Skratka, to zelo na dolgo povedal, ampak kar sem povedal, je pač to, da se je model spremenil, da če pogledamo dejavnike, ki so za tem, je očitno bil glavni vzrok pač izguba avtonomne monetarne politike. In če je bila ta nacionalna buržoazija tako pametna prej celih 15 let, ne, kako hudiča se je dopustila in postavila za svoj cilj, za svoj glavni politični cilj, ravno to, da bo zgodila ta svoj mehanizem avtonomne monetarne politike, kajti njen cilj, ki ga je sama realizirala, ne, pa Janša, pa Šuštošič, je bil vstop v evropsko območje. Ne. Ja, v čem vidiš procesovanje? Aha, v tem, da si je, jaz mislim najprej, da ni zavestno vse politike usmerjala v celo. Jaz mislim, da zavezništva, ki so nastala, so bila bolj ali spontana, ravno tako to, kar se je tudi prej v samoupravnem socializmu dogajalo. Mislim, da je bilo to bolj ali manj spontano. Tudi sama ideologija, za katero ideologija nacionalnega interesa, nastane spontano. Pač vladajoča frakcija buržoazije predstavi svoj partikularni interes kot opšti družbeni interes. In mislim, da za to ne rabiš nekega načrtnega usmirjenja. Ne rabiš tico iz ozadja, ki gre reče, peljemo tja. Ne? Jaz vsaj, mogoče je kaj, sem dal s čem misliti, potem sem verjetno slabo povedal. Zato, če sem slabo povedal, obstaja možnost tudi, da slabo mislim. Ampak vsekakor, ni moja teza, da je bilo to, da je bilo, da so bila ta zavezništva in način usmerjenja gospodarstva, da so pač vlekli, če te prav razumem, neki strici iz ozadja, oziroma da bi imela neko koherentno jedro, ki bi potiskala v to smer. Nastavno sledila je svojim interesom. Mislim, da so bili interesi nacionalne buržoazije vsaj do neke mere kako bi rekel temu, v tem, da vstopi v Evropsko unijo in Evropsko monetarno unijo. Prvič, kolikor so glavna podjetja v Sloveniji najbolj izvozna, je bilo po vseh prilagajanjih, spomni se vseh paktov, ki so jih sprejeli v začetku leta 2000, da je prišlo do nekega soft-endinga v Evropsko monetarno unijo. Skratka, da je bilo, in takrat so pripričali sindikati, da so to sprejeli. Mislim, da so takrat enostavno lahko pričakovali, da bo šli lepo skozi. Poleg tega so dobili s tem, ko so, ne vem, ali je bilo to načrtno, tega si ne upam trditi. Poleg tega je bilo s tem, ko so prišli v Evropsko monetarno unijo, so padle močno obrestne mere. S tem je tudi povezano veliko tega, veliko sprememb kazalcev, ki si jih prej omenjal. In to so lahko naše domače buržuje po eni strani uporabili. Veliko je bilo, ko so predvsem nespametno ta sredstva uporabljali za širitev proizvodnih zmogljivosti, za konsolidacijo lastništva, za investicije v podjetja, neposredne pa tudi portfeljske, recimo predvsem na Balkan.
in skratka za svojo ekspanzijo. To je zelo prav prišlo takrat, seveda se je potem to zlomilo. Mi poznamo več ali manj tiste, ki se jim je to zlomilo. Porteža, Bavčega, koliko jih pa je, ki, jim je to, ki so se jim stvari pokrile, po teh ne slišimo več ali manj in jaz bi stavil, da je teh precej več. Mislim, tako še kdo drug se je vključil to razpravo. Aha, si se hotel. No, okay. Jaz sem vključil, pa da vidi se nekaj, ki mi vključiš, ki je pa nekaj ne poviš. Ne, mislim, da si mislim, na začetku povdaril meni ključno stvar, ki nekako nakazuje tudi manj odgovor, pa tam se mogoče neče zadovoljiv odgovor na Markovo vprašanje, ampak sicer se prav ne smemo gledati zgolj na dve sili, se pravi, tukaj imamo na eni strani to kompradorsko buržoazijo, ki cilja na neko šok terapijo, pa na drugi strani nacionalno buržoazijo z že neko vnaprej izoblikovano strategijo, a ne, ti si pač dobro povdaril, da je v bistvu ta strategija v bistvu nacionalne buržoazije se je izoblikovala v takšni obliki, kot se je, zaradi upora delovskega razreda. Ne, se pravi, zaradi tega stavkovnega vala leta 1929 je bilo recimo največ trajko, pa dobro, se je omenil, da je to že dalj časa trajalo in mogoče, mislim, itak lahko po na podlagi tega rečemo, da ukolikor odmislimo ta pritisk delovskega razreda, tudi interes domače buržoazije konvergira k, v bistvu konvergira z interesi kompradorske buržoazije in mogoče pač to konvergenco, ki se je zgodila potem recimo leta 2004, ko so tudi vstopili v ERM, pa potem v Evropsko unijo, pa evroobmočje, lahko ravno na podlagi tega, recimo, da se je nekako oslabila moč organiziranega dela, so se ravno na podlagi tega recimo strinjale vse frakcije buržoazije za tem, da recimo opustijo tiste mehanizme, ki so recimo prej omogočali nek drugačen model razvoja. Ja, kompradorska buržoazija, mislim, to je te, so prav čakali, da pridemo v Evropsko unijo, takrat so rekli, kot drugače, tisto bo šok, takrat bo zaradi prilagajanja potrebno spremeniti. To je bila njihova stava. Mislim pa, da domača nacionalna buržoazija, če lahko tako rečem, je pa pričakovala enostavno, da bo prišla v Evropsko unijo in tam se vključila, to so v svojih njihovi ideologi so povedali to v svojih člankih in da se bo tam vključila med zmagovalce svetovnega oziroma evropskega centra. To so oni, k temu so težili. Ali jim je to uspelo, to po mojem ne ravno, ne, ampak to so po eni strani, to so vsaj upali, če ne drugo. Ok, še kdo? Marko, del odgovor na tvoje vprašanje se mi zdi, da je v enem dejstvu, ki tukaj tudi jaz malo grešam, tudi in sicer vprašanje nacionalizma in antikomunizma, da se potem rečem. Če pogledaš, kakšni so bili politični cilji, kakšni so bili ekonomski cilji te buržoazije, jaz mislim, da se slučajno v določenih točkah so vse stikali, ampak enostavno ta politika, ki je želela ven iz Jugoslavije, ki je želela ven iz, da što rečem, iz komunizma, ki je hotla biti del evropske zgodbe, je silila na tiste checkpointe, ki v bistvu niso pomembni, ki so bili kontra vsem tem ekonomskim logikom, se pravi, zakaj bi se odpovedali fiskalni politiki oziroma finančni vpliva na denarni sistem, da si ti odpoveš temu, ki je bil tukaj pa nikom nekega racionalnega razloga. Če se spomnite, so kompletan spektr od tako dajmo rečemo tisto centra levice, ki ga kao še dan danes se zdaj predstavlja, pa tja do skrajne desnice so se vsi poenotili, da so to nacionalni cilji, se pravi, priti v Evropsko unijo, postati del evropske zgodbe, priti v ERM območje,
prihto na to, pa prihto na luno, če bi to kaj pomenilo. Pozabil sem pa na to, da se ta zgodba vreče iz 60-ih let in samo pravi, da so samizno, da to rečem, iz zgodbe autocestna in kaučič in tako naprej. Vedno je, v podtonu ta nacionalizem, ki se je prikril, se je nekako v te zgodbe o buržoaziji oziroma o menedžerih v slovenskih firmah v 70-ih pa 80-ih, ki je potem pač politika, ta desna pa sredinska, ki je prevzela, ki ga poturila pod to nacionalno zgodbo, da je to. Se pravi, po moje ni bilo, niso bili zmenjeni, ampak se je enostavno politika je prevzela to zgodbo in je povozila to, za kdo je skoristil, gužvo je skoristil, kdo je živil. Ja, morda je bila prav takrat v 80-ih konvergenca teh, recimo neke desne, recimo temu, inteligence, ki je tudi skrbela nacionalna identiteta in ne vem kaj še. O tem ne vem dosti, tako da ne morem dosti. Vsekakor pa teh nižjih partijskih kadrov, gospodarstvenikov, tehničnega kadra in to, ki so takrat, spomnimo se samo kako tistih velikih besed, da koliko hodi, koliko gre po Savi na vzdolj v Jugoslaviju ali ne vem kaj se je. Potem, ko se je Slovenija cepla, je za 20% upadil GDP v naslednjih letih. Ni baš do leta, ne vem, na tisoč, ne vem, da je ni. 97, no, se ni. Ampak vseeno, takrat je bilo to za njih verjetno ne vem kakšno prerazdeljevanje. Meni se zdi, da je bilo tega prerazdeljevanja na jugoslovanski državi če dalje manj. Razen potem, mogoče, ki se je spet povečalo, v 80-ih pa so to usilili tuji upniki. To se meni zdela fina teza, bolna kola, ki se je pripravljala. Še kakšen komentar, vprašanje? Še Marko, neki. Še kdo pred Marko? No, samo popolno se bom. Nisem prej mislil, ne, da se nisi zazadljal, ne, če to zadeva, ampak da ti si pač rekel prej, obstaja nek ekonomski interes za to, ne. Očitno je, da je se potem ta ekonomski interes zelo nekaj interes spremenil, ne, če se je kot hitro spremenila predvidna. Ampak zdaj je Saša v ponudu in v bistvu dali pa stvarva ponudila dve rešitve, ki boste obogatili to hipotezo oziroma teze, ki bomo lahko naprej raziskovali. Prva je ta, seveda, da ni obstaja samo en ekonomski interes, ampak najmanj dva, ker sta v razrednem boju najmanj dva protagonista. Ne? In ta tip gospodarine, ki se takrat, ali pa makroekonomije, ki se takrat vzpostavil, je v resnici koristil bolj delo menedžmenta pa delovstvu nasploh, kot pa kapitalistom, pa menedžerjem kapitalistom. Ker ti menedžerji kapitalisti so tisti, ki pač v katerih interesu je lasništvo kapitala in profita. Ne pa nujno sem in profit na kakšen koli način, tudi na tak, kakšen je nastajal po tem velikih. Se prosti ni, tako da je. In ki nastaja doma, smo gledali, ne, se naprej akumulira. Sve bogati ne postaja revniši v teh krizi, ne, revni pa ne bo potrejši. Tako da to je čisto skladno s tem. Druga stvar je pa seveda ta, ne, da ni tako lakega, ni tako enak, torej, sam ekonomski interes je pač razsedben, ne bomo reči filozofsko, in poleg tega, jasno, ni direktnega odražanja interesa, ekonomskega interesa v politični usmeritvi. To je tudi spet jasno. Teda, če bi bilo tako enoznačno, ne, potem bi ljudje delali polno zavestjo emocionalno, ampak vemo, da to ne. In jaz sem bil tudi deloma to, ja, pojasnitev tega procesa je bila ta, ja, da je nastala ta njihova ideološka zastrepljenost, je bila taka, ne, da tudi tisti, ki so mogoče lepe od tega, ali pa so v bistvu zavesno pravi tako politiko vodili, so v nekem trenutku pač, ko se je ta možnost pojavila, takrej pač ni bilo v tej dilemi pač nezavedno verjetno izbrali pač Evropsko unijo in vse, kar je pač slediti, ne. Tist, kar je pa z nas bolj pomembno, je pa to, ali neko nadaljevanje take politike, predvsem recimo denarne, ne,
kot je bila takrat, bilo mogoče in, in zaželeno z vidika socialistične strategije. Ali bi bil to del neke socialistične strategije, če bi država kot Slovenija, Portugalska, ki se je zgodil tam nekje 5, 6, 7, 8 let pred Slovenijo, enaka ta, enaka trajektorija kot Sloveniji, ne? Ali za take države je to bilo mogoče in smiselno tudi pol, ko bo enkrat morda evropsko območje pač razpadlo. Hvala. Še kak komentar, vprašanje intervencije iz publike? Šel sam še nekaj. Mislim, da ne bi izpadlo, kot da ni bilo prej, ne znam, gledamo samo v tem delu, ki je najbližji, tako da se zanimljajo tudi prejšnji del. Ne. To je bogato predavanje, v katerem je ne padlo na pamet, da bi to začeti treba računati to neenako menjavo, oziroma, ki se je dogajalo v Jugoslaviji. O, tega je, to so študije. Ne, imamo na eni strani, recimo. Nekateri se boste to spomnili, nekateri boste mogoče vedeli, da je to, da se dogajalo v naši družini. Ne, ljudje so imeli minarske vloge v bankah, v presni meri so lepa dolga leta negativne, ker je bila inflacija strašna. Ne, kar pomeni, da so oni lahko sicer imeli nominalno in absolutno velike prihranke, ne, vendar so pač te prihranke dejansko njihova vrednost je padla za polovico in več. To je bil transfer v gospodinstvu, oziroma prebivalstvo, ki je imelo vloge v bankah, ne? In recimo te v bankah. Ne? Potem seveda je pa druga varianta, kada ni prebivalstvo kreditiralo bank, ampak so banke kreditirale predvsem recimo podjetja ali pa tudi posameznike včasih. Ne? Zaradi spet negativne obrestne mere, in takrat, če niso toma poznali, da torej niso indeksirali obrestnih mer, ja, vse do konca 80-ih, ne, je dogajalo se do tega, da se je večal kapital podjetij, ki so bila dostopna kredita, zato ker so bile obrestne mere pač negativne in oni na koncu niso plačali toliko kredita, niti toliko kredita, kot so ga dobili nominalno, ne, pa bistvo na manj. Zdaj se počel kapital, po tem ritmu, kar piše kot enem posebnem endogenem z jugoslovansko samoupravljanje, pravzaprav značilnem načinu akumulacije oziroma povečevanja kapitala. Ne. Potem, ne, naprej, smo imeli republike s presežkom, pa republike s primanjkljajem, načinom bilančnim. In seveda je treba primanjkljaj na nek način financirati. Ne. Zdaj, težko je reči, da se je financiral, tako kot se je recimo financiral grški primanjkljaj, s tem, da so pač nemške in francoske banke posojale grški podjetjem in predvsem tudi potem preko banko pod prebivalstvo. Ne. Ampak, ne, ne, mogoče to ti boš, ne, vsem je moral biti ta voz financiran. In zdaj ta razmera bi seveda nakazala na to, da bi bil transfer recimo od bolj varčnih gospodinstv, ki imajo presežke, da lahko varčujejo tistim, ki so manj, ne, ker ona jemljajo kredite, ta pa pač imajo vloge, od podjetij, ki so bila boljša, od podjetij, ki so bolje poslovali, podjetij, ki so slabše poslovali, in svoj republik, ki so bile bolj razvite republikam, ki bi bile manj razvite, razen, če ne bo seveda, to pa treba začunati, še četrtega primera, ne, treba pogledati, kje, čega bi bil ta dolg, ki se je socializiral. Ne, ti praviš, dolg podjetij se je v krajnji instanci socializiral, ker ga bo treba pač jamčiti za njega, se ga na koncu vprašavali, ali druga podjetja oziroma narodne banke vsi. Ne. In treba videti, ne, švigavi krediti so to bili. Jaz mislim, da te kredito že zaradi kreditne politike, kakršna je dobila Slovenska narodna banka, bilo največ prav v Sloveniji, ker so pač bila favorizirana izvozna podjetja doskrat, ne, ker so bila celo subvencionirane z obrestnimi merami, kot se rekel, nizkimi izvozna podjetja. Ne. To sta so bila pa recimo v Sloveniji in tudi na Hrvaški. Te izračuni, ne, bi bili zelo zanimivi, zaradi tega, ker je pač ideologija naš čas govorila o tem, kako ga izkoriščen tako. Podatke o dolgu imaš, kakšni so bili, kakšen dolg je bil, mislim, tam v 80-ih letih. To je v Sloveniji imela relativno visok dolg, mislim, tako gledano na prebivalca, mene tudi visok GDP gledano na prebivalca. Je pa tudi največ deviz dobila, zato je te dolgove najlažje odplačevala sama. Ker je imela pač izvozno usmerjeno gospodarstvo. Se ne gre za to, se pač v eni državi in
če je to socialistična država, potem pričakuješ, da ne boš gledal samo na, na, na tržne rezultate. Ne trdim, da se je gledalo samo na tržne rezultate in tudi ne trdim, da je bilo v Jugoslaviji kapitalistično skoriščenje karkoli podobnega. Mislim pa, da se moramo zavedati določenih problemov, ki so bili prisotni v jugoslavskem gospodarstvu, splošno, če mislim, meni se je to zdaj razumljivo z zgodovinskega vidika, mogoče tudi kaj v, v prihodnosti, v katero upamo, da bo uspelo dobiti kakšno bolj socialistično federacijo ali kakšno drugo tvorbo večjo, na, ki je v Evropi. Še kak komentar, vprašanje za zaključek? Mislim, mogoče sam, da bi ga dodali na celo socialistično. Na tisto listo vprašanj potičevga odvetnika. Eden od argumentov na vednicah naših političnih nasprotnikov in tako naprej je ta, da je socializem v bistvu zdržal isključno zaradi kreditov. In je, recimo jaz tudi pogrešim, kot je Marko zdaj rekel, da bi bilo dobro videti strukturo teh dolgov, da se dejansko ovrže, ker je sam tista cifra, ki to vsi pozabljajo, koliko je zdaj Slovenija izgubljena do zvrtu, ko je bila predsela Jugoslavija. Ampak to jaz pogrešim, recimo to, da bi lahko nekomu rekel, da čaki od teh 10 milijard dolarjev, koliko je bila Jugoslavija dolžna, je bila dolžna recimo Slovenija 5 milijard, od tega so bile firme dolžne. Ni bila federacija kot federacija, se pravi, da je to država vzela milijardo dolarjev kredita za to, da je obdržvala federacijo za eno leto, recimo. Federacija ima tudi svoj dolg, ja, vse, do glavnem. Ja, okay. To je samo za primerjavo. Jaz mislim, to je bilo leta 1970, je imela Jugoslavija brez vseh fiskalnih paktov, ne vem kaj zdaj veste, kakšne so približno, vse vsi poznamo na pamet, skoraj številke, kakšne so v, v Evropski uniji, kakšne so ravni javnih dolgov tam okoli, kaj je, ti Marko veš najboljše vredno, 90-80%, ne vem tam okoli. Jugoslavija je imela 70% dolga v GDP-ju. Jaz mislim, da to Jugoslavija ni bila v začetku 70-ih kakšen hud dolžnik. Poleg tega se je Jugoslavija najbolj zadrževala v 70-ih letih, medtem ko je najhitrejši gospodarski razvoj dosegala ravno tam od začetka 50-ih do sredi 60-ih recimo. Ne v času največjega zdržanja. Res je, da je dobila kredite, vse jih je dobila tudi Nemčija, pa cela Evropa jih je takrat dobila od ZDA in se hitro razvijela in noben zdaj ne trdi, da tisto ni bilo zlato obdobje kapitalizma. Tako da mislim, da če pogledamo, vidim, da bi takrat Jugoslavija dobila kaj dosti drugače kot to, kar, je pač, kar so dobile zahodne evropske države po drugi svetovni vojni. Nimam pa točnih podatkov, da bi bilo. Okay. Malo je že bolj, čeprav se ne radi govim, ampak danes je to politično počutljivo vprašanje, kako si ga dali bolj zastavljati. Jaz mislim, da odgovor, ki mora biti v tej smeri, mogu da preščistiti, narava jugoslovanskega državnega dolga je bila drugačna kot je narava običajnega državnega dolga, zato ker je bila vloga države v gospodarjenju drugačna. Šlo je v bistvu za to, da je bil ta dolg pravzaprav bolj podoben temu, kar sem jaz prej opisal kot zunanji dolg vseh subjektov. Zato ker je država pač v končni fazi jamčila za dolg vseh subjektov, tudi tudi podjetij pa bank. Ni. Na koncu je to zgodil in ta sredstva pač v nasprotju s tem, kar recimo velja stereotipno za kakšno Grčijo, ne, kjer se je pač proračunski primankljaj financiral za zadolževanje v tujini. To pomeni delovanje pač vseh javnih služb in državnih organov od vojske do zdravstva. Ne. Jugoslavija je načeloma delala načelo izravnanih proračunov. Ne. V zvezdi ravni sploh,
pa tudi sicer pač v zdravstvu in tudi v republiški proračun. Tako da, a razumete, kaj hočem reči, ta dolg je bil drug. Dolg, ki se je potem na koncu odrazil v Jugoslaviji, je v bistvu podoben temu dolgu, ki ga imamo zdaj v Sloveniji. Ta dolg tega dolga nisem sproducirali že dolgoletni primanjkljaj slovenske države. Dolgoletno ni presežek stroškov delovanja državnega aparata nad davki in prispevki. Ne? Ampak socializacija je izgub podjetij. In se mi to, kar se dogaja med letama 2004 in 2008, je samo bolj skrajni primer tega, kar je jugoslovansko gospodarstvo od recimo začetka 70-ih let počel. Ne? To je bilo na dolgo utemeljena rast, veliko se je uvažal, zato je bilo treba imeti kredit in to zunanji kredit, uvažal se pa zato, da bi se več proizvajal, ker je bila, ker bi izvoz, vsa proizvodna, pa tudi izvoz je zelo odvisen od uvoza kapitalskih dobrin. Ne? Zato so bili takrat primanjkljaji in zato so bili med letoma 2004 in 2008 veliki primanjkljaji. In na ta način bi morali svet primanjkljaj. To je nekaj druge vrste dolg. To je tak dolg približno, kot ga zdaj vidimo pač v Sloveniji, sam da je v Sloveniji pač zdaj 75, pa bo pa 80%, takrat je bil pa pač bistveno manjši.